Lani se na spenjači, letos tu, to zapravi tiste stvari, ki so prestare, jih je treba zamenjati. To je prestar. Ja, vse to je pričakovati, ne? Če se spomnite, ta sedežnica, zdaj koliko je nekaj, 15 let, ko so jo pripeljali, pa montirali, so iz Italije pripeljali, tam so jo že odpisali. To se o tem lahko zgodi. Kako to veste, da so jo iz Italije pripeljali in tam odpisali? Ja, zato, ker je bilo staro zmontirali, ne? Bi vas bilo strah danes iti smučati? Kako ne? To je pač neljubi dogodek, ki si ga ne bi želel noben. In ni lahko tudi nobenem to, ki je bil na sedežnici, da tega strahu, da preživi. To se mora pregledati, varovalke, vse stebre. Ampak zdaj pravijo, da pregledano je bilo nedavno, ne? Ja, celo pred mesecem, dvema. Ja, so red velikosti, napake, ne smije biti tako veliki, da se to zgodi. Napake se dogajajo povsod, samo takega reda velikosti pa ne smije biti. Premalo vemo dogodku, da bi ga komentiral, drugače pa sigurno bo odgovornost pokazala, kdo je odgovoren. Dalje pa ne vem, bomo videli, ne? Ne, da je šlo lop padlo do prvega stebra. Kako komentirate? Ja, bi mogli vsak dan pregledati, verjetno, pa prazno sedežnico prvo spustiti za kakšne pol ure, verjetno. Na smučkah še stojite, vas je kaj strah, boste žgali danes dalje? Zmanj. Torej se ne bojite? Ja. Ali smučate kar v dolino? Gondola pa? Ja, smučam vse posod. Gospod, ste slišali danes za nesrečo, ki se je zgodila na stolpu? Ja, slišal. Kaj mislite? Kako komentirate zadeva? Nič se zgodi. To druge, da ne, to spet naredili cirkus celi z tega. Torej ste na... Stojini se to večkrat dogaja, ne. Glede na to, da ste na smučkah, boste danes smučali? Danes. Sem šel pa z avtobusom mimo, pa sem z one strani nazaj sem prišel spet.